Danes sta me minister za obrambo, gospod Roman Jakič, in načelnik generalštaba, generalmajor Dobran Božič, seznanila s pripravljenostjo Slovenske vojske za leto 2013. Pripravljenost Slovenske vojske se je v letu 2013 zmanjšala v primerjavi z letom 2012. Razlog je zmanjšanje finančnih sredstev. Kljub temu je bila Slovenska vojska pripravljena za izvajanje večjega dela načrtovanih mirnodobnih akcij. Ustrezna pripravljenost je za sodelovanje v mednarodnih operacijah ter za zaščito in reševanje naših ljudi in premoženja. Rad bi posebej še enkrat poudaril, da je sodelovanje naše vojske v mednarodnih misijah profesionalno, zgledno in da krepi ugled naše države. Slovenska vojska je eden od tistih segmentov države, ki je v zadnjih 6 letih bila najbolj deležna zmanjševanja finančnih sredstev. Znižala so se v 6 letih za 40%. To je pripeljalo do slabše usposobljenosti, do zastoja v modernizaciji, minimalnega vzdrževanja sredstev, zastarele opreme. Rezultat je manjša sposobnost za opravljanje nalog. Moramo ceniti, da je obstoječi strukturi ter ob nespremenjenih nalogah in ob razpoložljivih finančnih virih Slovenska vojska dosegla najnižjo raven možnosti delovanja. To je moja zelo stroga ocena, vendar menim, da je ustrezna in da jo moramo vsi pristojni vzeti zelo resno. Kot vrhovni poveljnik sem ob rednih letnih poročilih dolžan dati usmeritve za naslednje leto. V letošnjem letu so naslednje. Zagotavljanje varnosti pripadnikov Slovenske vojske v operacijah v domovini in tujini, pripravljenost za delovanje ob nesrečah, zlasti čimprejšnje in vsestransko. Ob tej priložnosti bi se rad zahvalil in čestital seveda Slovenski vojski za nedavno posredovanje in pomoč ob žledolomu. Usmerjenost v usposabljanje posameznikov enot, spremembi sistemske ureditve, pri čemer je minister omenjal tako potrebo po spremembi strategij zaradi spremenjenih okoliščin, tako finančnih kot drugih, ter seveda tudi zakona o obrambi, pri čemer se vsi zavedamo, da to terja dvotretjinsko večino. In nazadnje izvedbi naslednje faze preoblikovanja Slovenske vojske. Ob koncu tega uvoda bi se želel zahvaliti obema sogovornikoma za iskrene odgovore na moje vprašanja. Jaz mislim, da je edino tako mogoče reševati probleme. Želim uspešno delo, rad pa bi zagotovil našim državljankam in državljanom, da imajo kakovostno, verodostojno in zaupanja vredno vojsko, ki z visoko moralo brani interese naše domovine, tako in drugače. Da bi dobili kompletnejšo oceno, bom prosil v nadaljevanju ministra za obrambo, potem pa tudi načelnika generalštaba, da me dopolnita, kasneje vam bomo na voljo za vprašanja.